Lepo pozdravljeni. Leta 2008 je Organizacija združenih narodov razglasila 8. junij za Svetovni dan oceanov, da se med svetovnim prebivalstvom širi zavedanje o pomembnosti morja in oceanov za naš planet. Ne nazadnje, oceani prekrivajo skoraj 3/4 zemljinega površja in največja globina oceanov daleč presega višino največje gore sveta Mount Everesta. Poleg tega oceani ne poznajo ovir in so povezani v eno veliko celoto. Tako je tudi naše majhno, a pomembno slovensko morje del te ogromne velike vode, ki jo moramo ohraniti zdravo. Da bi pa lahko vsak od nas prispeval k ohranjanju zdravega in življenje bogatega morja, pa ga mora najprej spoznati. Zato smo tu mi, na Morski biološki postaji Nacionalnega inštituta za biologijo, ki se ukvarjamo z raziskavami morskih in obalnih ekosistemov. In v naslednjih minutah bomo prikazali, kako izgleda en takšen raziskovalni dan na morju. In morda bo to v kakšnem od mlajših poslušalcev vzbudilo zanimanje, da bo v bodoče postal raziskovalec morja. Za konec pa se moram dotakniti še enega pomembnega globalnega mejnika pri vlogi tako morske znanosti kot tudi vseh ostalih plasti družbe. Z letošnjim letom smo vstopili v OZN desetletje oceanografije za trajnostni razvoj in zaveza vseh nas je, da do leta 2030 uporabimo znanje in moč odločevalcev ter posameznikov za morje, kot si ga želimo. Vabljeni k ogledu.